Prišel bo dan, ko boš srce Ljubljane gorelo kot nekdar, sveto in živo. Od gneva, ki grozeči glas in grivo pred rami v levu, ko nam lovec plane. Kot nekdaj, od naselja do naselja in od gora do gor kresov so si oznanjali nevarnost domačiji, srce bo srcu dajalo povelje. Srce poreče srcu, bodi čvrsto. Živeti ni potrebno. Če smo rosa, le travi vzame nas, ne zemlji kosa. Zveneli meči bodo in verige in v naše zmedene usode knjige s krvjo napisali poslednje vrste. Četa teritorialne obrambe je postrojena v čast Republike Slovenije kot samostojne države. Tistega dne, 26. junija 1991, je bila slovenska stvar na ključni točki v tisoč in večletni zgodovini. Narodovo hrepenenje, strnjeno v razumsko ost njegovih premočrtnih posameznikov, je počasi v stoletjih in pospešeno po nastopu demokracije dozorelo do predverja samostojnosti. A to je bilo potrebno obraniti z orožjem, da bi slovenska domovina postala tudi država. Pot do narodove svobode je vodila prek politične svobode, demokracije. Enopartijski režim, ki je sistemsko kršil številne človekove pravice in svoboščine, so konec 80-ih let zrahljala različna civilno-družbena gibanja, cerkev, popularna kultura, del medijev in intelektualcev. Ob tem, da je socialistični sistem pospešeno gospodarsko propadal sam. Leta 87 so razmere dozorele do te mere, da je skupina iz Nove revije demokratične težnje Slovencev jasno strnila v prispevkih za slovenski nacionalni program. Zahtevali so, da se prekine okupacija s tujo vojsko in naposled, da se Slovenija osamosvoji in postane neodvisna država. In če je kaj pozitivnega, je verjetno izid te številke Nove revije eno šokantno upozorilo, do katerega najbrž ne bi prišlo, če bi mi sprotno, bolj odločno, argumentirano zavračali posamezne teze. Zveza komunistov je govorila o meščansko-klerikalnem nacionalizmu, a hrbet so ji začeli obračati tudi delavci. Da mi v našem Titovi zavodi Litostroj nismo plačeni po delu. Pri nas je plačeno in delo in nedelo enako. Sploh ni razlike med delovcem in nedelovcem. Rušili so se ideološki miti. Ob aretaciji Janše, Bošnerja in Tasiča ter procesu proti četverici so si Slovenci prvič po dolgih letih iz povsem političnih razlogov upali demonstrirati. Popustil je strah. Jaz, brat, bom za domovino. Razmere v Jugoslaviji so postajale vse bolj dramatične. Za one koji misle da bi im negde drugde bilo bolje, treba otvoriti kapije, pa neka idu ili u grad, ili u Filadelfiju, ili gde god im je volja. Nastajale su prve demokratične stranke, med njimi Slovenska kmečka zveza. V programski izjavi smo zapisali, da je Slovenska demokratična zveza gibanje, citiram, gibanje za vzpostavitev parlamentarne demokracije. Opozicija nastopi z Majniško deklaracijo. Hočemo živeti v suvereni državi slovenskega naroda. Jugoslavija doživlja gospodarski razkroj. Inflacija u ovom mesecu iznosi 45,6%, inflacija od prošlog do ovog oktobra povećanja za ogromnih 1470%. Šta znači, mislim, jesam i dogod napisao slovenarki, jesam to znači. Zato što oni veruju vama. Decembra 1989 je slovenska milica preprečila poskus uvoza srpskega mitinga Resnice u Ljubljano. Za nas ni sprejemljiva zamisel Jugoslaviji kot raširjeni Srbiji, ki su i po njeni volji lahko pridruženi še drugi, kakršna se ponuja. Razumljivo tudi ne Jugoslavija, ki bo zgolj po meri Slovenije, posebej ne nekaterih slovenskih, skrajnih, nacionalističnih in separatističnih premišljanj.
Najlepša hvala. 4. decembra 1989 se je slovenska opozicija združila v koalicijo Demos. O svoji politični prihodnosti, tako je zapisano v prvič predstavljeni deklaraciji o slovenski samoodločbi, se naj Slovenci izrečejo s plebiscitom. Mi gremo na volitve zato, da napravimo konec političnemu in gospodarskemu eksperimentiranju, ki je pripravil našo družbo in naše gospodarstvo na rob propada. Gre za ugotovitev dejstva in sprijaznjenje z dejstvom, da Zveza komunistov Jugoslavije takšna, kot je bila do včeraj, ni več. Slovenski komunisti zapustijo Beograd in aprila 90 so bile v Sloveniji prve demokratične volitve po 52 letih. Kakorkoli boste volili, bo pravilno, če bo iz glasovnice jasno razvidna volja volivca. Dober večer. No, pa smo jih dočakali, volitve namreč. Prve neposredne, demokratične, večstrankarske volitve po vojni. Zmagala je združena opozicija z obljubo suverene države slovenskega naroda. V bitki za mesto predsednika predsedstva pa je prenovitelj Milan Kučan v drugem krogu premagal vodjo Demosa, disidenta doktorja Jožeta Pučnika. But some parties have said they would like Slovenia to leave Yugoslavia. What do you think of that view? These are views of some parties. The others think this is not wise, so I wouldn't comment this. V času oblikovanja prve demokratične vlade z Lojzetom Peterletom na čelu je jugoslovanska vojska izdala tajen ukaz za razorožitev teritorialne obrambe in s tem začela podtalno agresijo proti Sloveniji. Slednja pa je na pobudo Toneta Krkoviča v navezi z ministroma za obrambo in notranje zadeve Janšo in Bavčarjem odgovorila z organizacijo Slovenske obrambne sile pod imenom Manevrska struktura narodne zaščite. Prikrita vojna med demokratično Slovenijo in okostenelo jugoslovansko garnituro z njeno vojsko na čelu se je dejansko že začela. Slovenci, razklani zaradi državljanske vojne in revolucije, so v Kočevskem rogu doživeli poskus sprave, v smeri poenotenja za preizkušnje, ki so sledile. V imenu Očeta in Sina in Svetega Duha. Amen. S tem simboličnim krščanskim pogrebom in mašo za dušnico stopajo domobranci v javnost in enakopravnost v slovenskem občestvu mrtvih in živih. Podajte se na pot sprave med živimi, na dolgo in težko pot, ki pa je edina pot v življenje. Oktobra je jugoslovanska vojska na razmere v Sloveniji odgovorila z nasilnim zavzetjem Republiškega štaba teritorialne obrambe. Nekateri so verjeli, drugi ne, toda prava resnica je, da je 16 vojakov, tako imenovanih specialcev, okoli 23. ure po nalogu bivšega komandanta generala Ivana Hočevarja, ki še vedno spoštuje in izvaja ukaze vojaških vrhov v Beogradu in Zagrebu, zasedlo stavbo. Čez dober mesec je v Polčah padla dokončna odločitev, da se bodo državljani Slovenije o svoji prihodnosti odločali na plebiscitu. Mi smo to 45 let dokazovali in dokazali, da se te federacije ne da spremeniti in niti rešiti. Prvi prikaz slovenske vojaške sile je bil močan signal slovenskim volivcem. Teritorialna obramba ni prevara, je realna organizacija. Odločili smo ostajati na naši poti k samostojnosti in vi ste ena od jamstev za tako pot. Napočil je zgodovinski plebiscitni dan, 23. december 90. Jaz sem nekaj kaj razmišljal tukaj, je bil čas že. Za samostojno slovensko državo je glasovalo skoraj 90% vseh volilnih upravičencev. Jugoslavija ni več. Gre za Slovenijo. Čaka nas realizacija tega, kar je danes tako enotno izpričano. Ta glasovalni izid mi omogoča, da na temelju 10. člena tega zakona slovesno razglasim pred tem visokim zborom slovensko in jugoslovansko ter vso svetovno javnostjo, da se je slovenski narod na temelju
trajne in neodtujljive pravice do samoodločbe odločil, da Republika Slovenija postane samostojna in neodvisna država. Podpisovanje deklaracije za mir, ki ste jo podpirali predvsem opozicijski za SNS in SDP, podpisal pa tudi predsednik predsedstva Kučan, je februarja 1991 Demos razumel kot odpor do lastne oborožene sile, kar je sprožilo močna trenja med vlado in opozicijo. Tukaj se ne gre slepiti, da se pač oborožuje samo vojska, tudi v Sloveniji se oborožujemo in ta stvar poteka dost mimo javnosti in dost mimo parlamenta. Večina v skupščini je vendarle podprla slovensko oboroženo silo. Da je ta trn v peti zveznim oblastem, se je pokazalo kmalu, ko je jugoslovanska armada maja 91 skušala zasesti učni center v Pekrah, kjer je teritorijalna obramba usposabljala nabornike, potem ko je Slovenija zavrnila njihovo napotitev v jugoslovansko vojsko. Slovesno prisegam! Slovesno prisegam! 14 dni kasneje se je na tem mestu odvila zgodovinska prisega slovenskih nabornikov. Moje domovine Republike Slovenije. 25. junija 1991 je skupščina sprejela temeljno listino o samostojnosti in neodvisnosti Republike Slovenije. Naj živi samostojna in neodvisna Slovenija. Mejni prehodi so dobili zastavo in simbole slovenske države. Jaz bi si dovolil, da prvi vrsti rečem, da je to za nas velik dogodek dvigniti slovensko zastavo in označiti slovensko državo. Ponekod so menjavo tabel morale zaščititi posebne policijske enote. Na čas so tanki reškega korpusa že hrumeli proti mejnim prehodom na Primorskem. Prva kolona, več kot 10 vozil, v tej je največ oklepnih, je prodirala čez Nanos prek Sanabora Vrhpolja in se po zadnjih informacijah, ki jih imam, trenutno v kasarni v Vipavi. Vojaška vozila so surovo odmikala postavljene barikade, več civilnih vozil je poškodovan. Smo na Črnem Kalu pri Črnokalskem kamnolomu, kjer je cestno podjetje ob 13. zablokiralo cesto. Zablokirali naj bi jo baje zaradi prehoda vojske, ki pa je odšla peš mimo. Mi smo samo krenuli, da izvršimo zadatak i ustali Bože moj. Mi ćemo produžiti vojsko odšlo pješce dalje. Kam? Kuda idete? Nije bitno. Izvedeli smo tudi, da je situacija napeta na mejnem prehodu Lipica. Tam je po zadnjih podatkih 8 tankov, podobno pa je v bližini Krvavega potoka, kjer so se 5 tankom pridružile tudi 3 samohodke. Na večer slovesne razglasitve samostojne slovenske države so armadni nadzvočni lovci parali nebo nad Ljubljano. Nocoj so dovoljene sanje. Jutri je nov dan. Trele na Topliški, trele pod tim mostom. Smo blokirani,
je prišel vojaški kamion oziroma te naše vrtinki. Mene zanimajo zdaj samo tanki, samo tanki ne zanimajo. Vrba 203, dojno. Kaj bo 203? V sredino so obrnili proti Kamniku, grejo. To se pravi, tam gor jih je bilo enih 11, eno 5 jih je šlo proti Kamniku, eno 6 pa dole proti Celju, ne? Edo, hvala lepa, lepa 20 prejo. Nekaj čez polnoč so armadni oklepniki prestopili slovensko mejo pri Metliki. Spet drugi so začeli svoj pohod iz Vrhniške in pozneje drugih vojašnic. Cilj? Mejni prehodi in letališče Brnik. Kaj je tole? Bitenca proti, gre proti... Proti Dravljan grejo, no? Peca, tanki iz Bitenca proti Dravljan, grejo. Nečim ne moreš. Ampak poglej, poznajo poti. Mi prešli pa povej, koliko jih gre. Jo, jo, jo. Smo v Dravljah, kolona tankov odhaja proti Šentvidu. Zjutraj, ko smo bili na te poti, so bile puše barikade, postavljeni avtobusi in avtomobili, dokrat jih ni. To grejo proti, znači proti Štajerski. Belovski peljajo proti svojo avtoceste. Potem, da proti avtoceste. So že čez Celovško, čez grejo že dojsko proti Štajerski. To pa samo še ti. Dekva dela. Slovenija je bila soočena z grobo vojaško agresijo. Ko je nacionalna televizija posredovala posnetke napadov po vsej državi, je prebivalstvo spoznalo resnost položaja in se povezalo kot nikoli dotedaj. Nad strahom in negotovostjo je prevladal pogum. Del vrhniške kolone je hotel na Brnik prek Mengša. Policija in teritorialci so jih zaustavili v Trzinu. Začela so se pogajanja. Budele ovde stradalo 30 ljudi, na čelu sa majorom i sam. Ja vam kažem ovako, molim vas pobogu. Grob do groba će biti. Ako pati krv, ja vam kažem, budite ubeđenja. Da vas Isus Bog neće pokrati. Jedna stvar, druga stvar, onda će biti povoda da će biti grob do groba. Spostavili smo situacijo status quo. Kaj to pomeni? To pomeni, da so enote jela obkolile območje mejnega prehoda. Smo pa pripravljeni, da ta prehod tudi obdržimo za ceno svojega življenja. Nas je tu skupina cirka 20 ljudi. Vojska je povedala, da bodo streljali z vsemi sredstvi, imajo tudi veste zadnje topove, čakajo tudi okrepitve z tanki in pa oklepnimi vozili. Ultimat so postavili, samo niti izgleda, oni tudi se bojijo ravno tako kot mi. Vojska je zdaj v dvojnem obroču, razen imajo samo ob meji tisto pot, ki oni hodijo. Streljali mi prvi ne bomo, to je sigurno.
Iz Varaždina je skušala na slovensko stran prodreti močna oklepna enota polkovnika Popova. Pred Ormožem so jih zaustavili teritorialci in policisti. Pa kaj si normalno? Ena. Kaj če ima zdaj? Ja ne vem. Kako se vidi zgoraj? Kolona, ki je iz Maribora krenila proti Šentilju, je bila zaustavljena v Pesnici. Del tankov iz vrhniške vojašnice se je vendarle prebil do Brnika. Sem rekel, enote teritorialne obrambe ukaza za uporabo protioklepnega in protiletalskega orožja še vedno nimajo. Je pa bilo oviranje teh vozil zelo uspešno, tako da je v dosedanjem napredovanju kolona izgubila 7 tankov, ki so obstali v cesti v nevoznem stanju. Sicer pa smo danes v Kranju tudi videli vojaško letalo, ki je trosilo tele letake z odločitvijo Zveznega zvezdnega sveta in pa v skladu z ustavnimi pooblastili Zvezni sekretariat za notranje zadeve in enote Jugoslovanske ljudske armade prevzeme nadzor nad državno mejo. Pravkar sem pa tudi izvedel, da so oklepna vozila že tudi na mejnih prehodih na Ljubelju in tudi na Jezerskem. Vojak sem bil Jugoslovanske ljudske armade. Dober borc sem bil. Pohvalen sem bil od vseh oficirjev, imam tle vojaško gnisto slike in mu sem prijatelj iz Beograda, pokažem slike. Res smo bili prijatelji, ne morem verjeti. In se moj tako ne bijeva. Sam fanti imajo komando, morjo. Škoda, mladek življen, zakaj? Iz zanesljivih verov smo izvedeli, da so vojake, ki so jih pripravljali na to, da bodo odšli proti zahodnim in severnim mejam, pripravljali na ta način, da so jim govorili, da je ogrožena država s tem, ko se na naših zahodnih mejah kopičijo oborožene sile Italije in da je potrebno braniti državo, kar je seveda popoln nesmisel. Blokada nekaterih mejnih prehodov, povzročena s premiki teh oklepnih enot Jugoslovanske armade, se bo obrnila proti tistim, ki so to blokado povzročili. Kolono iz Karlovca, ki je prodrla prek Gorjancev, so teritorialci zaustavili v Pogancih. Glavnina je le prodrla do Medvedjeka na cesti proti Ljubljani, kjer je bila znova zaustavljena. Na Škofije so s helikopterji pripeljali zvezdne carinike in policiste,
ki naj bi ob pomoči vojske zasedli mejni prehod. Slovenija! Slovenija! Vejte domov! Slovenija! Okupatori! Okupatori! Nema na pajbu! Nema za pajbu! Poznajem vas sa odlukom vlade i rješenjem ministra da sam ja određen za komandira ovog prelaza. I to smatram za nas nevjeljavno. Ja sam svoje posao završio ovlačno. Jesu, daj podolj, Fabio, odgovorili, je Fabio ostavljeno. Govori pol peta, ne? 15 minut mi izvršamo na odljenje štopa vreme. Ja nema da dobro, evo. Verujte, nema igranja, nema šale. Ne, rekli su da izvršavaju. Verujte. Po dolgotrajnih pogajanjih je slovenska stran mejni prehod predala. Tanki so prodirali tudi mimo Ajdovščine po Vipavski dolini, proti meji z Italijo. Okrog 20-ih je jugoslovanska vojska zasedla mejni prehod Rožna dolina pri Gorici. Kako se počutiš tukaj, kot slovenski vojak? Tole se zdaj tako počutim, tako. Ne vem, kaj bi jaz povedal, meni je žal težko pri srcu. Zdaj moram zdaj tole po svojih ljudeh opirati puško. Zbog granice smo došli radi napada nekih drugih zemalja na Jugoslaviju. A tako so vam rekli, kadar ste šli na pot. In vi to verjamete? Napad jugoslovanskih sil je grozil tudi mejnemu prehodu Gederovci. Zaenkrat sem zelo, kar so mi krenili. Jaz sem pogumno zašel uprišati pokolje, kar da. Я уже не справлюсь, пацаны. Еще видно, видишь, это... Kraj za pristanek. Kaj pireta je težko povedati. Pri Trzino so pristali armadni helikopteri, specialci iz Niša. Sledil je spopad, v katerem je bila armadna stran poražena. V tem času je Ljubljano pretresla močna eksplozija.
Bi kdo od vaju dal eno kratko izjavo, samo to, kar bi? Znam, da pa se to vsi zbizuje na hišu. Zdravo, ne, na dvorišče, viš kaj to? Na križišču, pač torpi. Koliko sem se jaz celoga, za to možem celoga videla, pa da sem ga videla, kako ga razdesel. Ali je pod vami očmi ga razdesel? Ja. No, good. Pa kdo ga je poresel? Ja, ne vem, jaz sem kukar, da bi ena raketa preletela. Sam slišal se je bzzz. Na Trošno dolino je padel armadni helikopter. Drugi je bil sestreljen pri Igu. Spoštovane državljanke in državljani Republike Slovenije. Predsedstvo je ocenilo, da predstavljajo premiki enot Jugoslovanske armade in sporočilo 5. vojaškega območja ter nasilnost in brezobzirnost posega Jugoslovanske vojske agresijo na samostojno in suvereno Republiko Slovenijo ter poskus njene trajne okupacije. Slovenija bo na to agresijo odgovorila tako, da uporabila vsa sredstva, ki jih ima na voljo, da zavaruje svojo suverenost. Neko bi prehitro, rajši ga više streli dole, kot pa poleg. Zato, ko če ga poleg streliš, te leko ti dobiš. V Prekmurju so se pripravljali na spopad s tanki. Ste imeli kakšne probleme po noči na bloku? Pa civile so provocirali. Kdo je provociral? Pa nazivaj nas okupatorom, ja mislim, da nismo okupatori. Kaj pa mislite, da ste? Jugoslovanska narodna armija. 28. junija so se razneli ostri spopadi po vsej Sloveniji. Jugoslovanska vojska je napadla slovensko policijo, ki je branila mejni prehod Holmec. Preko noči smo skupaj s pripadniki teritorialne obrambe posedli zasedna mesta za blokado mejnega prehoda Holmec. V tem času so na nas sprostili ogenj pripadniki Jugoslovanske ljudske armade, zaradi česar smo mogli odgovoriti na ta ogenj, kljub temu, da to ni bil naš namen. Na obeh straneh je zaradi tega padlo nekaj žrtev, žal zaradi neumnosti nekaterih, ki odločajo o tem, da se pač moramo spopadati med seboj. Prijeli smo vojake, ki so se predali. Gre za mlade ljudi, ki so bili precej zbegani. In meni osebno je žal, da je do takega krutega dejanja v svobodni Sloveniji sploh prišlo. Krivci za to dejanje sedijo izven Slovenije in prav bi bilo, da bi jim tudi sodili. Vojno letalstvo je napadlo Brnik. Sledi več napadov jugoslovanskih lovcev na blokade pri Medvedjeku. I tamo, laj, još živi, laj čovjek. Laj živi još, i laj živi još. Evo, vidite, tako le, tu le počelo. Vječga zločina se ne mogu delati, kise ja, in tu se bi samo enkrat prišli. Medtem se je polkovnik Popov prebil Slovenijo po drugi poti in se z oklepniki bližal Gornji Radgoni, da bi zavzel mejni prehod z Avstrijo. Ne, nadal, da vas ne vidi Tanki so se uspeli prebiti do mejnega prehoda. Ne,
Danče, ti dolje. V Murski Soboti pa so letala skušala deblokirati vojašnico. V napadih so ubili in ranili vojake JNA. Večina je v naslednjih dneh pobegnila iz vojašnice. Poskušajte pokriti kasarno, so te prijatelji bližine. Tukaj smo, sodelujemo. Dobro. Pazite, da ne bodo prebili obroča, vojska. Ja, zmes. Smo na mesto. Moram reči, da so pisatelji, da smo pisatelji začeli tudi sami klicati, telefonirati, pošiljati telefakse svojim prijateljem, nekaterim zelo uglednim po svetu in jih prosimo, da zastavijo svoj ugled, svojo avtoriteto, da prepričajo tudi ministre svojih vlad, da spremenijo svoja stališča. We hope that they can find a way to create a basis, a new basis for unity for Yugoslavia. Večji del mednarodne politike noče sprejeti realnega stanja. To ni bila akcija, to je bil boj. Enota, ki je bila tu v teh ovirah, ni hotela predati orožja, ni hotela predati opreme. Pričeli so z manevrom vrtenja topov in merjanja v obveznike. Dali smo jim 2 uri časa, ker v tem izteku tega časa ni prišlo do pogajanj, sem odredil ogenj. Sami so razorožili svojega poveljujočega, kar je sigurno tudi pripomoglo k tem, da so se predali. Razumel se je hud boj za mejni prehod Rožna dolina pri Gorici. Dečke, uzmite oružje, nosite tamo kod vaših šefova i tamo stavite. Ne dajte da vam neko uzme oružje, nego stavite tamo. Ne uzemalak oružje, ni ne se tjena kupu oružje. Nega podožija nima mjesto oružje. Dobro je, bandje. Razbita je bila tudi tankovska kolona, ki je prodirala proti Šentilju. Gdje su drugi? Stoj! Stoj! Učaki, no dej! Daj se, dolj se, siri tam! Slovenec, je! A ja, pa samo, daj primi ga, kako to! Pazi! Sveći, bavi se! Pridi, svoj otar, se zvodo! Pridi! Pazi, da neš pada vodu, daj mu tu! Ti si Slovenec, drugi! Ja, lako! Kje su stari? Kje su stari? Kje su stari? Pazi, napred. To ni bilo prav, fante, kar ste naredi! Sedi sam. Daj vode. Sad će. Nego se, neće trinkati.
Odemo, dajte, dajte. A gdje, kako vas još ima? Gdje su, gdje su ostali? Odemo, dajte, dajte. Ili možete da pucati? Oni vas držaju tamo gore. Ima s nakon tegno. E, kako vas ima s nakon tegno? Kako vas ima s nakon tegno? Ob mejnem prehodu pri Šentilju je bila v stanju pripravljenosti tudi avstrijska vojska. Naši rezervisti, ki upravljajo te tanke. In to pomeni, da so teritorijalna obramba Slovenije dobila tudi novo oborožitev, se pravi oborožitev, ki bo še kako pomembna pri obrambi tega mednarodnega mejnega prehoda v Šentilju. Zvečer je bila maša zapadla v ljubljanski stolnici. Nadškof Šuštar je prosil za pomoč papeža Janeza Pavla II. In evropske škofe. Dragi bratje in sestre, naša pomoč je v imenu Gospodovem. In zato smo se zbrali najprej zato, da molimo za žrtve tega nasilja. Zakaj je bilo vsega tega potrebno? Zakaj ne moremo priznati tudi majhnim njihovih pravic? Gre za to, da bi se zgradili domovino, v kateri bi bili srečni in veseli. Gre za to, da bi imeli samostojno državo, ki bi se uveljavila tudi v družini narodov, bodi si v Evropi, bodi v vsem svetu. Gre za to, da bi nas drugi priznali, spoštovali in da bi od drugih sprejemali in da bi drugim dajali. A vendar ima naše življenje, naše trpljenje, naše žrtve še večjo razsežnost. Gre za to, da bi slovenski narod, da bi vsi ljudje tu na zemlji našli pot k zadnjemu cilju, ne izgubili življenja dokončno, ampak ga, čeprav so ga morda izgubili na tem svetu, na drugačen način, kako si si to predstavljali, ohranili za večno življenje. In upajmo in prosimo Boga, da bi število žrtev ne naraščalo, ampak da bi se umirilo, kot vsaj nekateri obljubljajo, če bomo res to mogli tudi uresničiti. Polkovnik Popov se je soočil z ostanki dela svoje kolone v Gornji Radgoni. Takav razvoj događaja koji je prevazišao odluke da Savezno izvršno vijeće smatra da ne snosi odgovornost jer je poduzimalo sve što je u okviru svojih vrlo ograničenih kompetencija i mogućnosti imalo na raspolaganju. Besed je zmanjkalo tudi zveznemu premijeju. Vedno bolj pa so bili zgovorni vojaški vrhovi. Čim se obezbedi izvršenje saveznih propisa o prelaženju državne granice i o kretanju u graničnom pojasu, jedinice Jugoslavenske narodne armije nastavit će sa izvršavanjem redovnih zadataka, što znači povući će se sa graničnih prelaza. Snajper, tudi vidim, ja, ga nesel rok. Ja, ja. Vojaki Jugoslovanske armade so se med tem množično predajali in bežali iz enot. Situacija v zemlji je dramatična. Preti raspad Jugoslavije. Vode se žestoki međunacionalni sukobi, a na pomolu su i novi. Na početku smo građanskog rata. Radi smo vas imeli, živeli smo s vami in za vas, vendar ne da boste operali se vi proti nam.
nobena vojska do zdaj, ki ne imela sa sabo naroda, ni zmagala. Fantje so lačni, žejni, utrujeni, vsega njih je dosti. Med njimi je okrog 10 častnikov. Eden med njimi je celo prestopil že na stran teritorialne obrambe in v pogajanjih, ki jih izvajamo z častniki, ki so še zaprti, v kasarni celo sodeluje in nam pomaga. V Zagrebu se je v palači predsednika Hrvaške na Banskih dvorih začel sestanek nekaterih naših visokih politikov in predstavnikov Evropske skupnosti. Kolikor smo uspeli videti prihajajoče, saj so prizorišče in okolico dodobra zavarovali narodni gardisti, so na sestanku navzoči Milan Kučan, Franjo Tudžman, Stipe Mesić, Vasil Tupurkovski, Budimir Lončar. Kriza se je vendarle začela politično razpletati. Slovenija je postajala mednarodni subjekt. Po noči je zasedala slovenska skupščina in dosegla visoko enotnost ter potrdila slovensko odločenost, da brani samostojnost. Gospod in gospode, nič posebej nenavadnega za te prilike, vendarle bi pa srat obvestil, da je prišlo pred nekaj minutami do grobe kršitve premirja strani diverzantske skupine Jugoslovanske armade. Njeni pripadniki so na križišču Šubičeve in Titove streljali proti skupščini. Milica jih je prestregla na križišču pri Smeltu. Jugoslovanska armada je na slovenskem ozemlju izgubljala tla pod nogami. Slovenijo je skušala pokoriti z ultimatom. Ko se ta v nedeljskem jutru izteče, obveščevalci poročajo, da so z vojaških letališč poletela letala proti Sloveniji. Gospodje, nihče med nami ni pričakoval, da se bodo oficirje jugoslovanskega vojaškega letalstva in protizračne obrambe lotili obstreljevanja takih civilnih objektov, kot je civilno letališče. Odločili so se za napad na kolono, v kateri so bili blokirani tuji tovornjaki. Povzročili so same civilne žrtve. In zdaj me sprašujete, zakaj smo danes dopoldan, ko so se iz 5 vojaških letališč v ozemlju sosednje republike Hrvaške, Bosne in Hercegovine in Slovenije dvignila vojaška letala, vklopili znamenje za nevarnost zračnega napada. Kljub strahu in žrtvam, ljudje niso za popuščanje armadnim ultimatom. Ne, vete kako, ja bi samo da mi daš še puško v roke. Vse se bomo borili, brez skrbi. Vola, more bo dobra. Bolni na mozgu lahko tole dopustijo oziroma izvršujejo. Se večje sramote ne more biti za nekoga, ki živiš toliko let skupaj z njema, ne? Kar tako se nagrene narod, vse nismo, vse smo ljudje. 250, proverit ćemo. Za 5 minuta ispaljujemo sve rakete, a imamo i 36 iz bezdržajnog i oklopnog transportera i svih mogućih sredstava ćemo palati prijem. Pa kaži zbog čega, šta je uzrok sad? Zato što opkaljate i zato što pretrčavate i zato što otvarate vatru. Neću više prekidam. Armada se ne zmore sprijazniti s porazom. Pokazalo se je, da deluje po svoji uničevalni logiki brez pravega nadzora. Blokirani enoti, ki se je umaknila z Medvedjeka, je hotela pomagati v krakovskem gozdu. Kolona je zaustavljena. Poskušali smo v tem času z govori z armado, vendar do sedaj so bili te razgovori neuspešni, ker praktično ne pristajajo na naše pogoje. Kakšni za pa njihovi pogoji? Radi bi vršli v najbližjo garnizijo, seveda seboj bi potegnil vso opremo, vendar na to mi ne pristajamo. Tanki na nasekov. Nas je kar dol vrgli. Ne, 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 ne,
Ne, gremo ven. Aj, specialci so že v avtobusu. Ponižana se je armada umaknila izpred karavanškega predora. Čas, prijatelj, čas. Generali so spoznali, da so izgubili vojno tudi na medijskem področju. Zato letalstvo sistematično napade oddajnike slovenske radiotelevizije. Napadeni so Kum, Nanos, Boč, Krvavec in Domžale. Nama je nametnut rat za obranu zemlje. Prema tome, mi smo rat morali prihvatiti. Jer alternativa, predaja, izdaja za nas ne postoje. Decenijama učeni u duhu jugoslavenstva, nismo ni mogli poverovati da se toliko zla i mržnje može skupiti na jednom mestu i u takvim oblicima ispoljavanja. Podmukli su i bezobzirni. Kaj je mama? Kaj je? Kaj je mama? Kaj? Es handelt sich um eine Armee, die der alten kommunistischen Politik verpflichtet ist und die mit der gesamten demokratischen Entwicklung, nicht nur mit den Selbstständigkeitsbestrebungen in den einzelnen Republiken, nicht einverstanden ist. Hoće da se odcijepuju, a mi kao ne damo. U stvari mi samo hoćemo se vratiti u Kasaru, ništa više. Šta vi mislite, šta dalje, kako dalje, borite se? Šta ima da mislim, samo živ da ostane, nije sam došao. 3. julija se začne glavnina enot jugoslovanske armade umikati v vojašnice. Začela se je živahna diplomatska dejavnost. Med najbolj zavzetimi za slovensko stvar je Otto von Habsburg. The Slovenian nation has shown an enormous dignity, an enormous moderation and a great political wisdom in the present situation. Napovedana so pogajanja o pomoči evropske skupnosti. Na jutrišnjih sestankih na vrhu mora eksplicitno izraziti pravico Slovenije, da gre svojo pot, takšno za kakršno se je pač odločila. In da torej po izteku teh treh mesecev to vprašanje ni več sporno. Na brionskih pogajanjih z jugoslovansko stranjo v prisotnosti trojice ministrov Evropske skupnosti, slovenski pogajalci pod velikim pritiskom sprejmejo deklaracijo, ki predvideva trimesečni moratorij na osamosvojitvene sklepe. Z brionsko deklaracijo so se neposredni vojni spopadi prekinili. Slovenska javnost, posebej teritorialci in policisti, so potem, ko so premagali nasprotnika, le težko sprejeli pogoje, ki jih je naposled potrdila tudi skupščina. A brionski kompromis se je hitro pokazal za razsodno rešitev. Že čez 10 dni je armada, ki je s tolikšno agresijo napadla Slovenijo, napovedala umik v 3 mesecih. Razlog? Njena zdesetkana vojska v Sloveniji je demoralizirana in ukleščena v vojašnicah, ki jih nadzoruje teritorialna obramba. Slovenija je dobila vojno, ne pa tudi priznanja za obstoj v krogu suverenih držav. Recognition of the independence of Slovenia is not on the agenda.
at the present time. Ob tem si dovoljujem izreči, da so za sedanje nasilje krive tudi Združene države Amerike in Evropa, ki so v posmeh dejstvom in novo nastajajočim realnostim še nedavno tega usiljevale enotno Jugoslavijo. Po vsem, kar se je zgodilo, moramo umirjeno in odločno nadaljevati pot našega osamosvajanja in predvsem dokazati svetu, da smo sposobni samostojnega življenja. Mlada republika gre po začrtani poti. Ko se 7. julija izteče 3-mesečni rok, dobi Slovenija kot suverena država tudi svoj denar. Vrste in še enkrat vrste. To je bila glavna značilnost 9. oktobra 1991, na dan, ko smo prvič v novejši slovenski zgodovini zamenjevali dinarjeve tolarje. Je pa to za mene tudi en velik in čudovit dogodek, čeprav malo čakanja, da bomo enkrat prišli do resnično svojega denarja. Mi bomo uspeli, seveda pa ne bo lahko. Bodo precejšnje težave, ampak to je pravo ugodje v primeri s tem, kaj bi nas čakalo, če bi ostali v tej nesrečni Jugoslaviji. Na Hrvaškem, kjer ob napadu na Slovenijo niso spoštovali dogovora o skupni obrambi, se je jeseni raznela vojna. V Slovenijo so prihajali prvi begunci. Oktobra se je pospešeno umikala jugoslovanska armada. 25. oktobra proti polnoči so se v kaosu umikale še zadnje enote z orožjem in opremo ter osebnimi vozili. Ura je natanko 5 minut čez polnoč, a lahko rečemo, da je zadnji vojak jugoslovanske armade zapustil slovensko ozemlje, če računamo na kopno zemlje, že nekaj minut pred polnočjo. Predsednik predsedstva Republike Slovenije, z odhodom zadnjih vojakov jugoslovanske armade je bojna naloga, ki je bila obrambnim silam Republike Slovenije dana ob agresiji na našo domovino 27. junija letos izvršena. Na naših tleh ni več tujih vojakov. Svobodo in suverenost varujejo naše sile, poroča general Janez Lapar. Oktobra 1991 se je Slovenija s spomenikom na ljubljanskih žalah poklonila padlim v vojne za samostojnost, zapisanimi imeni teritorialcev, policistov in civilistov, ki jim je vojna iztrgala življenje. To ni slovo. To je snidenje. Domovina ni samo fizični prostor. Niso samo naša polja, gore in morje, ki jih simbolizira naš novi slovenski grb. Domovina je tudi in zlasti naš skupni duhovni prostor in se zato ne omejuje samo na žive ljudi. V njem imajo enakopravno mesto tudi vsi tisti, ki so skupno z nami in pred nami ustvarili ta duhovni svet, katerega dediči in soustvarjalci se danes sestajamo s tistimi, ki sicer svojo fizično prisotnostjo ne morejo biti z nami, pa bi brez njihovega deleža tudi mi ne mogli sodelovati na tem snedanju. So del nas. Zelo malo je narodov na svetu, ki so dosegli svojo državo svobodno voljo tako velike večine državljanov in z vojno, ki je velika ravno zato, ker je terjala relativno malo žrtev in ker je slovenske ljudi povezala. Decembra so ob velikih diplomatskih naporih tudi Slovencev v zamejstvu in zdomstvu naposled sledila odločilna mednarodna priznanja Nemčije, Vatikana, Evropske skupnosti. In maja 1992 je slovenska zastava dobila svoje mesto v Združenih narodih. Po dolgem obdobju pod tujo oblastjo ali ideologijo je slovenski človek naposled postal gospodar na svojem in odvisen od svojih zmožnosti. V stoletjih so izginjali mnogi večji narodi, številni so izgubili svoj jezik in samostojnost. Slovencem pa se je leta 1991 odprl kos svobodnega neba, da je lahko domovina, ubranjena v vojni, postala tudi država.